V sredo 31. marca je občina Braslovče v Domu kulture pripravila novinarsko konferenco z namenom predstavitve projekta Odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Savinje, občine Braslovče, Polzela in Žalec. K projektu, ki je sofinanciran strani Republike Slovenije in iz Evropskega sklada za regionalni razvoj, so skupaj pristopile tri občine. Občina Braslovče pa je nosilka projekta. Je izredno pomemben projekt za ohranjanje okolja, da občanom zagotovimo ustrezno odvodnjavanje in čiščenje odpadnih voda. V sklopu projekta, ki je vreden dobrih 2 milijona 120 tisoč evrov, smo pridobili slab milijon evropskih sredstev, sofinanciranih nepovratnih sredstev. Projekt je tako sestavljen iz treh podsklopov. V Braslovčah bodo novo kanalizacijo gradili v Orli vasi in v Parižljah. Svoj del projekta je predstavil tudi polzelski župan Jože Kužnik. Dober kilometr kanalizacije bo zgrajen na območju brega in v centru Polzele. Tudi v občini Žalec se zavedajo pomena takšnih projektov. Po besedah župana Janka Kosa bodo morale občine v prihodnje v te namene investirati še kar nekaj svojih lastnih sredstev ter tudi sredstev Evropske unije. V tem tretjem podsklopu se bo kanalizacija gradila tudi v Šempetru. Skupaj bo zgrajenega skoraj 3,5 kilometra kanalizacijskega omrežja ter dvoje črpališč. Celotna operacija bo zaključena leta 2023, medtem ko bojo posamezni podsklopi se določeni zaključeni že v letošnjem letu, leto 2021, tako bomo v Braslovčah zaključili v letošnjem letu. In sicer v Braslovčah je skupna vrednost slabih 300 tisoč evrov, od tega dobimo 85% sofinanciranega dela strani Evropske unije. Pogodba je bila danes podpisana, z deli se bo praktično začelo v prihodnjih dneh. Ob tej priložnosti so bile podpisane tudi pogodbe z izvajalci gradbenih del, ki so jih občine izbrale na javnih razpisih. Tako bo v Braslovčah slabih 300 tisoč evrov vreden gradbeni projekt izvedlo podjetje AGM Nemec. V občini Polzela bo za dobrih 280 tisoč evrov kanalizacijo in črpališče zgradilo podjetje Nivik. V žalski občini, kjer bo zgrajen najkrajši vod kanalizacije v dolžini okoli 700 metrov in črpališče, pa bo gradbena dela v višini dobrih 168 tisoč evrov opravilo podjetje Tegar. Skupno se bo tako na kanalizacijsko omrežje, ki bo v letu 2023 povezano z že obstoječo komunalno infrastrukturo, ki je speljana vse do centralne čistilne naprave v Kasazah, priključilo večje število gospodinjstev, kar pomeni nekaj več kot 240 občank in občanov.